dan, ki ga je naredil Gospod. Radujmo se in se ga veselimo, je zapisal psalmist. In mi vsi, ki smo danes tukaj, mu pritrjujemo z vsem srcem. To je dan veselja za 20 let delavnic molitve in življenja v Sloveniji in 30 let v svetu. To je dan hvaležnosti za našega ustanovitelja, brata Ignacija in vse tiste brate in sestre, ki so utirali pot delavnicam molitve in življenja v Sloveniji. In to je dan radosti za nas, ki smo vsak dan znova deležni sadov delavnic molitve in življenja. To je dan, ki ga je naredil Gospod. In kako doživlja ta dan, nam bo zdaj povedala naša narodna koordinatorka Bernarda. Prisrčno dobrodošlico izrekam vsakemu od vas v imenu Jezusa Kristusa, lepo pozdravljeni. Vsako novo delavnico molitve in življenja začnemo s povabilom udeležencem, da bi se ustavili pred Gospodom. Tudi to popoldne bi se radi ustavili pred njegovim blagoslovljenim obličjem in se s hvaležnostjo ozrli na prehojeno pot 20 let delavnic molitve in življenja v Sloveniji. Prvo srečanje brata Štefana Kožuha z delavnicami molitve in življenja leta 1992 je bilo pri Porciunkuli, blizu Asizija. In po 20 letih, leta 2012, smo se slovenski voditelji udeležili tedna viška, tedna ponovne ustanovitve delavnic molitve in življenja, prav tako pri Porciunkuli. Poslušali smo ustanovitelja DMŽ, brata Ignacija Laranjaga, in se srečali z njim ter prejeli njegovo oporoko in vabilo k preprostosti, prosojnosti, navdušenju in veselju. Dejal je, delavnice se ponovno začenjajo, in nas spodbujal z besedami Frančiška Asiškega svojim bratom. Bratje, začnimo znova služiti Gospodu. Doslej smo malo ali nič naredili. Prva delavnica v Sloveniji je bila v Ljubljani leta 1994 in z veliko hvaležnostjo za vse udeležence delavnic, ki jih je bilo v 20 letih približno 5000, vsak dan začenjamo znova v duhu molitve. Zares pomembno je, da se tu in tam ustavimo in skušamo razglasiti, da si ti veličastvo, lepota, veličina, da si ljubezen. V tem popoldnevu na praznik svetega Frančiška Asiškega naj lepota Boga zasije v nas in med nami. Lepo praznovanje želim. Evangelist Marko je zapisal: ne skrbite vnaprej, kaj boste rekli, temveč govorite to, kar vam bo dano tisto uro. Ne boste namreč govorili vi, temveč Sveti Duh. Z zaupanjem se zdaj obrnimo k njemu in ga vsi skupaj v pesmi prosimo. Thank you.
Brat Štefan Kožuh, eden prvih slovenskih voditeljev, je zapisal, da je od vsega začetka naše poti usajanja DMŽ v slovenski prostor mogoče zelo jasno spoznavati Gospodovo roko, ki je vodila naše korake. Kot nam je že povedala Bernarda, je brat Štefan pri sveti Mariji Angelski v Porciunkuli srečal prijatelja iz Peruđe, ki mu je pripovedoval, da kot voditelj sodeluje v DMŽ, in brat Ignacio je začel iskati možnost, ki bi se lahko delavnic udeležil. Kasneje se je srečal sestro Elvecijo in dogovorili so se za prvo srečanje marca leta 1993 v Vipavskem križu. Navdušena skupina 10 bratov kapucinov, brata Frančiškana in 5 laikov je prejela vse potrebne materiale v italijanščini in v neto so začeli s prevajanjem. In hkrati so se z vsem srcem trudili, da bi vsebino delavnic molitve in življenja unesli v svoje vsakdanje življenje. In kot smo že slišali, prvo delavnico, ki se je začela 26. marca leta 1994 v Ljubljani, sta vodila brat Štefan in brat Marko. Začeli so 3 voditelji. Naslednje leto jih je bilo 5. Leta 2002-25. Danes nas je v Sloveniji 33.
Naš brat Ignacio nam polaga na srce. Poti svetosti ni mogoče prehoditi na hitro, temveč le z umirjenimi in potrpežljivimi koraki. Kristjan postaja vedno bolj svet na ta način, da trenutek za trenutkom in kos za kosom slači sebe, oguljene cape starega človeka in si nadeva oblačilo novega človeka. Nikomor ne bo uspelo, da bi bil ponižen kakor Jezus, toda vse življenje si moramo prizadevati za ponižnost, kot bi to storil Jezus. Nikoli nam ne bo uspelo, da bi bili krotki in ponižni in potrpežljivi kakor Jezus. Toda vse življenje si moramo prizadevati za dejanja krotkosti in potrpežljivosti, kakršna bi storil Jezus. Vse naše življenje bi moralo biti nenehno prehajanje od našega načina bivanja v Jezusov način bivanja. To je velikonočni proces, ki nas more spreminjati v Jezusovo podobo. Za ta spoznanja in številna druga, ki skozi delavnice dan za dnem in leto za letom gnetejo in preoblikujejo naša življenja, smo neizmerno hvaležni. Zato vas zdaj povabim, da z molitvijo to hvaležnost tudi ubesedimo. Čeprav bi bila naša usta polna pesmi kakor morje in naša govorica radovanja kakor šumenje njegovih valov in naše ustnice hvale kakor prostorno nebo in čeprav bi naše oči svetile kakor sonce in luna in bi se naše roke raztezale kakor orlov let v zraku in naše noge lahke kakor noge jelenov, se ti ne bi mogli dovolj zahvaliti, Adonaj, naš Bog in Bog naših očetov, in dati vsaj neskončno majčen delček slave tvojemu imenu za dobrote, ki si jih podelil našim očetom in nam. Amen. Voditelji so kakor nosilni tram, ki nosi vso zgradbo delavnic. Biti voditelj predpostavlja poklicanost. To pomeni, da mu je namenjeno vabilo, klic, naklonjenost, istovetenje duše in duhovnosti. Voditelj je predvsem misionar, kar pomeni biti poslanec. Tako piše v našem priročniku za voditelje. Kako so prepoznavali ta klic biti voditelj? Kako so doživljali delavnice molitve in življenja? In kako danes hodijo v Gospodovem imenu po hribih in dolinah in oznanjajo mir in dobro, kakor pravi prerok Izaija, nam bodo zdaj le povedali naši voditelji, pa jih vabim, da se nam pridružijo Nataša, Bernarda, Sonja, Zvonka, Branka. Pridite. Vsi vemo, kako začnemo uvodno srečanje delavnic molitve in življenja. Ker se med seboj ne poznamo ali se bolj malo poznamo, povabimo vse, da se nam predstavijo. Nataša, izvoli. Dobar dan, sem skupaj, sem Nataša, zdaj koliko minut imam. Z delavnicami sem se srečala že zelo zgodaj. Na prvi sem bila tudi jaz. Zdaj pa sem poročena, tamle je moja četica. In kar en velik del mojega življenja so oblikovale delavnice in iz teh črpam še danes. Po poklicu sem učiteljica, sicer pa živimo v Zavradcu. Hvala lepa, Sonja.
Sem Sonja Topler iz Vuhreda, voditeljica delavnic molitve in življenja 14 let. Po poklicu tudi profesorica slovenščine in teologije, pa zaposlena kot katehistinja po koroških župnijah. Z možem imava 4 otroke, tako stare 7, 5, 2 pa 1 leto, niso z nami danes. Običajno pa Sonja svojo četico, tako kot je rekla Nataša, vedno lepo pripelje s seboj. In Sonja je bila tista, ki je bila na tisti sliki med tistimi oranžnimi majčkami, pa mogoče ta izkušnja Montereja, Sonja. Takrat sem leta 2008 kot predstavnica voditeljev iz Slovenije smo šli v Mehiko, tudi z najmlajšo hčerko, ki je bila stara 7 mesecev. Tisto srečanje tam, ko nas je bilo skupaj več 1000 voditeljev delavnic molitve in življenja iz celega sveta, je bilo mišljeno kot eno utrjevanje družine delavnic molitve in življenja. Takrat sem videla to ogromno maso voditeljev celega sveta in sem tako začutila, da je to res ena velika stvar, da je to Božje delo, da nisem kar tako brez veze med njimi, da je to poklicanost od Boga. Čutila sem eno veselje ob našem ustanovitelju in tudi kako je on si srčno želel, da bi bili družina. To se je tam tako močno čutilo. Zvonka ima tudi eno tako zanimivo pot. Zvonka je začela, pa prenehala, pa spet začela. Ja, srečala sem se pa z delavnicami molitve in življenja leta 1994, ko sem najprej prvič po dolgem času šla na romanje v Asizi in takrat mi je eden od kasnejših bratov kapucinov podelil priročnik srečanje. Tisto prvi izvod vsega tega. Ne? No in mene so tiste molitvice že takrat zelo navdušile. In v posvetilu o temu srečanju je bilo napisano, samo tisti, ki dajo ljubezen, tisti so sposobni, bogatijo sami sebe v tem smislu. A ne? No in sem se potem odložila septembra, potem tiste delavnice molitve in življenja v Štepani vasi in takrat se dobro spomnim drugega srečanja, ko smo obravnavali to molitveno srečanje, kako je bilo delo doma, molitveno branje in kako je bilo to delo doma. In jaz sem rekel, joj, ampak jaz sem pa verjetno narobe molila. Takrat so se vsi zasmejali, nobena molitev ni napačna, ampak enostavno sem videla, da sem jaz takrat že preskočila v meditativno branje. No, ampak res me je ta delavnica potem posebej prevzela in vsako potem naprej in dejansko sem videla, da so res delavnice molitve življenja s to svojo sistematičnostjo, s tem načrtovanim programom in dejansko predvsem poskušamo živeti, dejansko del mene postale. Potem pa seveda, ko so se z možem poročila, ko so bili otroci majhni, ko smo imeli veliko problemov zaradi zdravja drugega otroka, sem enostavno eno leto nisem vodila, sem se vzela 7. leto, tako to spravo tisto leto prosto. Potem sem pa začutila, da to še zmeraj je moja pot in zato sem se tako še enkrat odeležila teh šole oblikovanja, te daljše šole in moram reči, da sem pa takrat res poznala, da to pa, ker mi je dano, da sem lahko to doživela, da moram še naprej ustrajati v tem. Hvala. No, Bernarda je naša narodna koordinatorka, bila izvoljena v lanskem letu in z veliko, veliko ljubezni nas povezuje v družino, da se res vsak od nas čuti zaželen kot
Čeprav je zelo mlada, ampak je res taka mama naša. Bernarda, tvoja pot v delavnice, kako so tebe delavnice oblikovale? Srečala sem se z njimi pred približno 15 leti, v bistvu na povabilo, da je to nekaj dobrega za me, v tistem obdobju, ko sem končevala študij. Prvo, kar me je navduševalo, so bili svetopisemska besedila. Predvsem ta neskončna ljubezen Boga Očeta, ki me spremlja, ki me vsak dan kriče v življenje, ki me spodbuja. In to je bilo tisto, kar me je najbolj pritegnilo. Kasneje so bili tudi molitveni načini. In nekako je to postala moja pot z vzponi in padci. Vsakeč znova se Gospod sklanja k meni, me dviga, me usmerja. In to je tisto življenje, ki me navdušuje. Hvala lepa. No in naša najmlajša voditeljica. Ja, Branka Božek. Res z Jelko smo se pred kratkim pridružili družini voditeljev. Z velikim veseljem pa navdušenjem. Jaz sem sicer zdravnica, imam družino, dva odrasla sinova, ki pričakujeta dojenčka, ravno kar eni. In ker so otroci že zrasli, je očitno prišel čas tudi zame. In na nek način me Bog povabil k sebi. Najprej v Tezeju, potem pa v delavnicah, ki jih je vodila Bernarda v Trebnem. In takrat sem začutila, da je to en del moje življenjske poti. Poklic, ki ga upravljam, je zahteven, ampak tisti drug del je pa očitno zelo pomemben del tega Jezus. Prve delavnice so se zgodile, bili smo krasna skupina in me je potegnilo to not, tako da smo potem prosili za nadaljevanje in potem se je zgodila izkušnja Boga z bratom Ignacijem v Celju in to je bilo tisto, kar je bilo odločilno, da me je res prevzelo. No? In potem sem bila povabljena za voditelja in sem to z veseljem sprejela, seveda skupaj z Jelko, ker nekako nisem imela poguma, da bi šla v to sama. In imeti sestro na poti je zelo v redu. Tako da zdaj sem tu, vodile so prvo delavnico na Mirni in zdaj se pripravljava, da greva čez hribe in doline, čez Bogenšperk se bova vozile, jaz sem namreč s Trebnjega doma blizu, vode delavnico v Šmartno. In ker nam je vendarle čas nekako odmerjen dovolj skopo za takšnele pogovore, morda Nataša vendarle še tebi vprašanje, tako lepo ste se razporedile same, tista, ki je začela in tista, ki je najmlajša. Nataša, ti zagotovo zmoreš pogled nazaj, kako je bilo pred 20 leti, in kako je danes? Jaz mislim, da je zelo podobno. Začne se čez osebnim spreobrnenjem in po Božji milosti smo bili takrat tako zelo, nekaj nas je bilo lačnih Boga. Jaz zame osebno vem, da so mi bile te delavnice, ki so prihajale v Slovenijo, res en Božji dar. Ampak takrat, to je bila čist moja osebna pot, ampak ko smo se začeli zbliževati, sem dobila to izkušnjo, da bliže, ko si Bogu, bliže smo si prihajali tudi mi v družini. Mi smo, ne vem, živeli v enem takem lepem, krasnem zaupanju v Boga. Kot eni otroci smo bili v dvorani, bom rekla te Jezusove zadnje večerje. Sami začetki. Na začetku so nas, bom rekla, popeljali v tistih prvih korakih brati Kapucini in nam se je zdelo,
nezaslišno, da zdaj pa te stvari predajajo v roke laikom. Nam so se resnično tresle kolene takrat. Ampak imeli smo pa tudi to izkušnjo, vsak svojo osebno izkušnjo Boga in v delavnicah tiste neprecenljive izkušnje, ki so jih nam ljudje po delčkih tudi govorili. In to je tisto, kar smo si mi delili. In to je, ne vem, to je bilo nam takrat in jaz verjamem, da je to tudi še danes eno tako močno vodilo v življenju, v smislu življenja konc koncev. Tako da se nismo bali teh izzivov, nismo imeli toliko materialov kot danes, iskali smo prevajalce na vseh koncih in krajih. Zanimiva mi je, tako kot je omenila Sonja, tudi ta izkušnja mednarodne razsežnosti. Z bratom Štefanom in še z voditeljico Mirjam smo se udeležili tudi ene naše prve takrat mednarodne skupščine v Mehiki in takrat, ko smo prvič sploh slišali za kakšno ogromno, bom rekla, mrežo, kakšno ogromno gibanje gre, smo bili res kar, bom rekla, presenečeni, globoko presenečeni. In to na teh mednarodnih srečanjih, kjer so se v glavnem govori špansko, zelo malo jih govori angleško, ampak to nam sploh ni bilo pomembno. Mi smo se razumeli brez besed. To so take lepe izkušnje, kjer Gospod zbližuje, kjer živimo to njegovo bližino in lepo je, ko se to nese še naprej, ne? Sonja, kako je mogoče, rekla si, mamica si, 4 otroke imaš, kako je mogoče uskladiti, najti tisto pravo mero, tisto pravo pot, da niso prikrajšani otroci in mož in da zmoreš potem deliti, prinašati Jezusa tudi udeležencem delavnic molitve in življenja? Jaz mislim, da pri meni je to možno zato, ker imam res čudovitega moža, s katerim se si stvari deliva in se pač dogovarjava. Tudi, ko sva se spoznala, sem takrat že bila voditeljica in sem mu rekla, glej, to jaz imam in tega ne dam in to se zdaj morava mi dva zmeniti, kako? Ti imaš pač ribičijo, pa boš tisto, pa bova vsak svoje stvari. In sva z dogovarjanjem, pa tako sproti, so stvari stekle, tak gladko, no. Še vedno pa tudi zdaj, ko imamo puščave, vemo vnaprej, mu rečem, si zapiševa, se zmeniva. In takrat on ve, da so delavnice meni pomembne in si vzame čas in je doma z otroki, skrbi zanje, tako kot mama. In mu popolnoma zaupam, mene zdaj niti malo ne skrbi, kaj so in kaj počnejo, ker vem, da so v dobrih rokah. In vsaka delavnica, ko grem z mirnim srcem, ker on skrbi za dom. Tak da, ja, tako. Zvonka, zate vemo, da si tudi profesorica. Kako recimo je mogoče to izkušnjo ljubezni potem prenašati tudi v službo? Ja, vsak dan je vedno en nov izziv pred vsakim izmed nas. Kot mama, kot profesorica, kot zdravnica in tako naprej, vsak ima verjetno na svojem službenem področju in družinskem področju. Jaz mislim, da kljub vsemu, da sem bolj usmiljene sorte, dobijo moji dijaki nekaj tiste topline, ki jim mogoče manjka, pa mogoče tudi kakšno pozitivno izkušnjo ali pa nekaj spodbudo, da oni tudi
začnejo razmišljati mogoče malce drugače. Čeprav moram priznati, da zdaj to okolje, v katerem živijo, je zelo negativno. Ravno ta teden smo se pogovarjali z dijaki, razmišljajo o tem, da bojo šli v tujino. Ne? Sploh ne razmišljajo več o tem, da bi živeli v Sloveniji. Ampak kljub vsem sem rekel, lejte, morate ustrajati, tukaj v Sloveniji se bodo stvari spremenile in vi boste tisti, ki boste to tudi lahko. Boste imeli. Tako da jaz mislim, da vsem ta krščanski pogled in ta pozitivna drža pa dejansko drža v tem, da vedno znova, kaj bi na mojem mestu storil Jezus, da je tisto, ki tudi meni pač pomaga naprej in upam, da tudi mojim učencem, dijakom, ki so zelo, zelo kritični, sploh v tem obdobju so zelo kritični dijaki, ampak mislim, da vsem pa, ko jih vidiš potem kot maturante, vidiš, ej, en deček sem pa jaz tudi tukaj noter pustil. Ne, vsakem izmed njih. Ne. Tako da se mi zdi, da to poslanstvo je zelo lepo, čeprav pa tudi, seveda, vsaka delavnica molitve in življenje in ko ti udeleženci, ko sporočajo, kako so doživljali Boga, kako so se spreminjali odnosi med njimi, med domačimi in tako naprej, se mi zdi, da je res en tak dar, ki ga lahko prejmemo in jaz še zmeri vem, da na delavnicah mi, ki smo voditelji, prejmemo več, kot smo si zaslužili. Ne? Sploh zaradi tega, ker nam res udeleženci prinašajo tudi Boga. In to je tisto, kar nas povezuje. Ljubezen. Bernarda, kako težka naloga je biti narodni koordinator? Težko vprašanje. Predvsem je dost povezovanja in molitve za voditelje. Nas je le 37 različnih karakterjev. Včasih je težko. Z Božjo pomočjo gre. Velika pomoč mi je tudi sonska koordinatorka. Je le nekdo, ki je izven te naše družine, kjer pa lahko jaz kaj povem. Ne povem ob tem, če kdo potem je v tem trenutku res Bernarda, tista, ki si zasluži tudi našo molitev, tudi našo hvaležnost za vse tisto, kar naredi, kako nas povezuje in verjamem, da smo takšna družina tudi zato, ker je Bog izbiral v teh 20 letih vedno prave narodne koordinatorje, od prve pa skozi vse, ki so bile tudi nekaj jih imamo danes tukaj, a ne, in očitno Gospod izbere tisto, ki jo družina takrat najbolj potrebuje. In še eno vprašanje, Branka. Če bi te kdo od udeležencev vprašal, kaj je treba, da si lahko voditelj? Kaj je treba? V bistvu odpreti se. Jezus v bistvu te pokliče. In na tebi sem to, da mu rečeš ja. In potem gre. Hvala lepa vsem. Po zunanjosti je bil kakor človek in je sam sebe ponižal tako, da je postal pokoren vse do smrti. In sicer smrti na križu. Zato ga je Bog povzdignil na vse in mu podaril ime, ki je nad vsakim imenom, da se v Jezusovem imenu pripogne vsako koleno, biti v nebesih, na zemlji in pod zemljo. In da vsak jezik izpove, da je Jezus Kristus Gospod v slavo Boga Očeta. To so bile besede apostola Pavla Filipljanom.
In te vrstice je naš ustanovitelj, brat Ignacio, namenil tudi za himno voditeljev po vsem svetu. Zdaj bomo tej himni v zbranosti tudi prisluhnili in glede na to, da je to himna, vas mogoče povabim, da vstanemo in res poslušamo. Brez njega, pisano z veliko začetnico in brez njega, Ignacija Laranjage, nas ne bi bilo tukaj. Naučil nas je moliti, ker je tudi sam hrepenel po molitvi. Na začetku iskanja te poti je brat Ignacio zapisal, da že nekaj let čuti, da bi bilo treba nekaj napraviti v tej smeri, prijeti verne ljudi za roko in jih voditi k osebnemu odnosu z Gospodom, da bi preobrazili vsakega kristjana v Gospodovega prijatelja in učenca. Vsi vemo, da se naučiš plavati samo, če plavaš. Pomembno je skočiti v vodo. Zdaj bomo prisluhnili kratkemu razmišljanju brata Ignacija Laranjage. Primeramente
Hubo efectivamente una experiencia de Dios especial. Najprej naj spregovorim o tem, da sem dejansko imel posebno izkušnjo Boga, ki jo precej obširno opisujem v knjižici Vrtnica in ogen. Izkusil sem večno, zastonjsko in ganljivo ljubezen ljubljenega očeta, mojega Boga očeta. O tem bi lahko človek govoril na dolgo in široko, toda ta močna izkušnja je popolnoma spremenila moje mišljenje in je zavedno ali pa nezavedno vplivala na vse moje nadaljnje življenje. Vse moje knjige so na nek način nastale pod vplivom te izkušnje. Vse oznanilo, ki sem ga posredoval v teh letih, na nek način izhaja iz te izkušnje. Od tu izhaja vse, kar bi lahko poimenovali specifično za Ignacija Larañaga. To je pomembno imeti pred očmi, ker prav to razloži vse. Po drugi strani pa sem od te izkušnje naprej začel odločno gojiti globoko prijateljstvo z Bogom, kolikor sem pač z moje strani zmogel. Vzel sem si določen močan čas, da sem bil z Bogom. Umikal sem se v samoto gora, Andov in tako dalje. To je trajalo precej dolgo. Iz teh izkušenj z Bogom sem začel pisati. Prva knjiga nosi naslov Pokaži mi svoje obličje. Temu pa je sledilo še 17 drugih knjig. Živel sem torej globoko oseben odnos ljubezni in ganjenosti z mojim Bogom, z Bogom, ki je očka, tako kot nas je učil Jezus, Aba. Yo le he dado importancia a esto, al encuentro con Dios en silencio y soledad. Como hacía Moisés, como hacía Jesús, como hacía Francisco y otros muchos. Pomembna so bila srečanja z Bogom v molku in samoti, kot so to delali Mojzes, Jezus, Frančišek in mnogi drugi. Busquen mi rostro, busquen mi rostro. Tu rostro busco, Señor. Skratka, to, kar tolikokrat ponavlja Sveto pismo. Iščite moje obličje. Iščite moje obličje. Tvoje obličje iščem, Gospod. Nepomembni človek, pusti za hip svoje običajne skrbi. Za trenutek pojdi vase, zapusti trušč svojih zmedenih misli in nemirnih lepen, ki te stiskajo. Za hip se odpoči v Bogu, samo za trenutek počivanjem. Stopi v globino svoje duše. Odstrani vse razen Boga in tistega, kar bi ti moglo pomagati, da ga srečaš. Zapri vrata svojega bivališča in ga išči v molku. Za vso močjo reci Bogu, reci Gospodu, iščem tvoj obraz. Tvoj obraz iščem, Gospod. In zdaj, moj Gospod in Bog, me nauči, kako in kje te moram iskati, kje in kako te bom našel. Če nisi v meni, Gospod, če si odsoten, kje te bom srečal? Če si vse povsod, zakaj se nikoli ne pojaviš tu? Res je, da prebivaš v nedosegljivi luči, toda kje je ta nedosegljiva luč? Kako naj se ji približam? Kdo me bo vodil in me upeljal v to luč, kje te bom mogel občudovati? Po kakšnih sledeh, po kakšnih znamenjih te bom prepoznal? Nikoli te nisem videl, moj Gospod in Bog. Ne poznam tvojega obraza. Vsevišnji Bog, kaj bo ta izgnanec daleč od tebe? Kaj bo ta služabnik žejen tvoje ljubezni, ki tava daleč od tebe?
rad bi te videl, toda tvoj obraz je zelo daleč od njega. Želi se ti pridružiti, pa je tvoje bivališče nedosegljivo. Goreče si želi, da bi se srečal s teboj, pa ne ve, kje prebivaš. Lepo tebi zdihuje, pa ni nikoli videl tvojega obraza. Gospod, ti si moj Bog. Ti si moj Gospod, pa te ne poznam. Ustvaril in odrešil si me. Od mene zahtevaš vse, kar imam, pa te še ne poznam. Ustvarjen sem, da bi te gledal, pa tega cilja nisem mogel doseči. In ti, Gospod, kako dolgo boš še pozabljal na nas? Doklej nam boš zakrival svoj obraz? Kdaj se boš ozrl na nas? Kdaj boš razsvetlil naše oči in nam boš pokazal svoje obličje? Kdaj boš odgovoril na naše prošnje? Gospod, poslušaj nas, razsvetli nas, razodeni se nam. Ozri se na naše želje in bomo srečni. Brez tebe je vse dolgčas in žalost. Imej usmiljenje z našimi napori in s prizadevanjem, da bi prišli do tebe, kajti brez tebe ne moremo ničesar. Daj, da te bom znal iskati. Pokaži mi svoje obličje, kajti če me ne boš naučil ti, te ne bom mogel najti. Ne bom te mogel srečati, če se ne pojaviš. Iskal te bom s svojo željo, želel se ti bom v svojem iskanju. Srečal te bom ljubezni, ljubil te bom v srečanju. Amen. Danes, ko se s hvaležnostjo oziroma nazaj na 20-letno rast, na 20-letno utripanje delavnic molitve in življenja v Sloveniji, se zavedamo, kako pomembno je, da smo povezani v družino. Naša družina ni spontana, ne povezuje nas sorodstvo. Kar nam je skupno, je naša duhovnost, ki izhaja iz Jezusa. Jezus sam, njegova ljubezen, to nas povezuje. Evangelsko bratstvo ne pomeni le to, da drug drugemu pomagamo in se dopolnjujemo v pastoralni skupnosti, temveč da imamo predvsem nenehno drug v drugega uprt, ljubeč pogled. Še več, da živimo drug z drugim, kakor nam je Gospod dal zgled. In pri tem razdalje niso meje, mi je napisal brat Štefan, ko je poslal voščilo za naš današnji praznik. Pravijo, da življenje ni praznik, a vendar bi bilo življenje brez praznika prazno. Danes, ko praznujemo, tako vi v Sloveniji 20-letnico delavnic molitve in življenja, kot mi, bratje, tukaj v Rimu, ko skupaj s kardinalom Seanom O'Malleyjem posvečujemo oltar, okrog katerega se bomo vsak dan zbirali, želimo napolnjevati to naše bivanje z Božjo bližino. Božjo bližino, ki je skozi stoletja gradila in prebujala v cerkvi svetost. V veliko veselje in milost mi je, da lahko prav zdajle držimo roki relikvije vseh naših svetih bratov skupaj s Frančiškom, okrog katerega so zbrani, ki jih bomo potem položili v naš oltar. Pot svetosti ni pot za izbrance, ampak je vsak od nas izbran. In mi, ki smo zaznali duha, ki je spregovoril preko našega brata Ignacija Laranjaga v delavnicah molitve in življenja, smo povabljeni na poseben način na to pot svetosti. A na njej
ko čutimo, ne moremo nikoli zapirati vrat, ampak vstopati skozi odprta vrata in na ta način dajati znamenje, da je vsak dobrodošel, da skupaj z nami hodi po tej poti proti večjim in bistvenejšim globinam življenja, ki so vedno v srečanju z Bogom. Današnja komunikacija nam omogoča tudi tale kratek nagovor preko videa. Veliko, veliko možnosti komuniciranja imamo, ko se sprehajamo po ulici, ko potujem po svetu, velikokrat vidim ljudi, večino ljudi z mobiteli, z iPadi, na vse možne načine hočejo biti v stiku z nekim svetom, s poročili, ki prihajajo od vse povsod. Sprašujem se, koliko današnji človek uporablja tisto drugo razsežnost komuniciranja z nevidnim, pa vendar tako resničnim, z Bogom. Podimo mu kot poklicani v službo voditeljev delavnic molitve in življenja odprti in do konca razpoložljivi, da bomo tistim, ki tako neskončno iščejo stik z nekom, našli stik z njim, ki jih nenehno išče, predvsem pa neskončno ljubi. Življenje je polno presenečen. Prepričan sem, da je vsak od vas, ki je smel stopiti na pot poglobljene molitve z Bogom, doživel presenečenje v njegovi lepoti, v njegovi dobroti, v njegovi naklonjenosti, v njegovi izvirnosti, predvsem pa v tistem žaru, ki te pušča nepotešenega, zato se vedno znova vračaš k njemu. Živimo to nepotešenost s tem, da mu damo priložnost, da se sreča z nami v našem dragocenem času zanj. Ob koncu pozdrav in voščilo prepuščam nekomu, ki vam je blizu. Tudi to je eno od presenečenj, ki ni bilo v človeški moči zrežirano, ampak sem prepričan, dar od zgoraj. V ponedeljek je bila na obisku v Rimu pri meni Sara, mednarodna koordinatorka delavnic molitve in življenja, skupaj s tajnico Marijo Antonieto. Lep pogovor, v katerem so nam mi predstavili novosti, znotraj katerih se danes gibljajo delavnice molitve in življenja. Predvsem ta močna molitvena priprava na vsako srečanje. Sam osebno pa sem bil poleg te njune bližine deležen še posebne milosti. Kot spomin na brata Ignacija, na človeka vere in preroka sodobnega časa, ali bolje sodobnega preroka, ste mi prinesli majčken dar, ki naj bi me spominjal nam. Z njegove delovne mize to majhno podobo Marije, molčeče matere, ki sprejema skrivnost, jo nosi v sebi in podarja svetu, in usmiljenega Jezusa, ki hoče biti gospod mojega srca. Tudi vi živite v molku Boga in v ljubezni njegovega srca. Mir in dobro vsem. Muy buenas tardes, queridos guías de Eslovenia. Es un placer, un agrado muy grande poder saludarles en esta oportunidad en que celebran los 20 años de los inicios de talleres en el país de ustedes. Simplemente quisiera recordarles algo que para nosotros, guías, es de vital importancia. No olviden la oración personal. Y recuerden las palabras de nuestro fundador. Salva los tiempos fuertes, que los tiempos fuertes te salvarán a ti. Y simplemente comencemos otra vez, porque hasta ahora poco nada hemos hecho. Felicidades,
que disfruten este día y sigan adelante con mucha alegría y mucha paz en el corazón. Deseamos verles pronto, Dios permita que eso pueda suceder algún día. Hasta luego y felicidades nuevamente. V življenju so trenutki, ko ostanemo brez besed, s katerimi bi zmogli povedati, kako srce prekipeva v veselju in globoki hvaležnosti. Zato naj bo zdaj le himna Vsak ponižen človek, ki bi jo zapeli vsi skupaj, velik hvala za vse lepo, za vse dobro in za vse blagoslove, ki smo jih deležni 20 let voditelji v Sloveniji in 30 let voditelji v svetu. Potem pa vas povabimo k sveti maši.